Mateja Perpar iz pravljičnega gozda. O gostobesednem golobu. Nekoč je živel golob, ki mu je beseda neverjetno gladko tekla. Sprehajal se je po zaplati trave v mestnem parku in opazil prikupno golobico, ki je pila vodo iz bližnjega vodometa. Kakšna krasotica! Golob se je elegantno pognal v zrak, še elegantneje zakrožil nad vodometom, pristal poleg nje, se odkašljal in dejal: Gospa, ali mogoče gospodična. Videti ste namreč tako sveži, kot rosno pomladansko jutro. Kje sem že ostal? Torej, če bi vas zanimalo, bi vam pokazal, kako čudovito stanovanje imam tam čez, v mansardi mestne hiše, povsod preproge in kupi zrnja za večerjo, pospravljeno in čisto kot iz škatlice. Golobica se je obrnila in ga začudeno pogledala. Potem je rekla povsem mirno: Fanta čakam. Golob je za hip utihnil, vendar mu odgovor ni vzel poguma. Torej, seveda nisem niti za hip pomislil, da bi koga ne čakali, lepi in mili, kot ste, toda vidim, da vas muči žeja in poznam krasen potoček, prav tako svež in bister, kot ste sami, kamor bi vas peljal, da bi se odžejali. Kaj pravite? Seveda brez obveznosti, je nadaljeval. Nikakor nočem biti vsiljiv, dame spoštujem in mi je všeč, če so nežne in hkrati odločne. Kaj pravite? Golobica ga je nekaj časa motrila. Oprostite, nisem vam čisto sledila, je dejala raztreseno. Kje je ta spoštovani nežen potoček? Golob je debelo gledal in malce premišljeval. Golobica je skočila na tla in capljala po luži pod vodometom. Golob je skočil z vodometa, pristal poleg luže in nejevoljno zmajal z glavo. Vaše prelestne nožice bodo mokre in mrzle, prikupna mladenka. Če so nožice mrzle, lahko zdravje opeša in tega vam nikakor ne bi svetoval. Najlepša gospodična je zdrava gospodična, tako vedno pravim. Golobica je zavila z očmi in čofotala naprej. Jejhata, no, poškropili ste me, pa nič za to, se bo posušilo. Toda vaša peresca bodo mokra, rožnate nožice pa vam že pomodrevajo od mraza. Dovolite, da vam jih pogrejem. Sedite no tule v travo poleg mene. Ni dal miru gostobesedni ptič. Golobica se je ozrla naokrog, nato pa skomignila in počepnila k njemu v travo. Golob je zadovoljno zlezel čisto k njej in dvakrat ali trikrat dahnil toplo sapo na premrle nožice in se ves našopiril. Barve na vratu so se mu prelivale iz modro-sive v kovinsko rdečkasto. Naj lepotica vidi, kako velik in postaven je. Nato je vstal, stopil korak stran, se dvakrat zasukal okoli svoje osi, jo strmo pogledal in razločno rekel: Mislim, da sem zaljubljen v vas. In če velja, da če mislim, torej sem, velja tudi, da če mislim, da vas ljubim, vas tudi v resnici ljubim. Toda golobica ga ni poslušala. Gledala je v zrak in veselo mahala piki na nebu, ki se je hitro bližala in se kmalu izostrila v goloba. To je moj zaročenec, je rekla ponosno. Ali nima čudovito krivih nog? Golob je ostrmel. Zaročenec je pristal nekaj korakov stran in se priklonil izvoljenki, nato sunkovito in opletajoče pricepetal do njiju, svoji dragi pritisnil goreč poljubček na lice, tujcu poleg nje pa prijazno pokimal. K
Kako si, buči biči? Je zaljubljeno zagrulil s precej visokim, prav nič možatim glasom. Lepotica je zardela. Lepo, zdaj, ko sem pri tebi, biči buči, je dahnila milo. Daj nogico, je rekel zaročenec in iztegnil krivo rdečo nožico s sivimi krempeljci proti njeni. Lepotica je malce sramežljivo in nadvse ljubko iztegnila svojo drobceno rožnato nožico in prepletla prstke z njegovimi. Ah, buči biči, ali boš vedno moja, je od ljubezni mrl krivonogi zaročenec. Vedno, je skoraj neslišno obljubila zaslepljena krasotica. Zaročenec se je s solzami v očeh obrnil k možatemu gostobesednežu in ga prijel za desno krilo. Ta dama je moj največji zaklad, je rekel ganjeno. Dama je posmrknila. Aha, je brez zanimanja rekel golob, ki mu je bilo že zdavnaj jasno, da je v tem prizoru odveč. Aha, ja, seveda. Hotel je odleteti, vendar ga je zaročenec še vedno trdno držal. Prihodnji teden se bova vzela, je zagrulil. Potem je sklonil glavo in potiho priznal, no, saj upava, najini družini sta v hudi stiski, jaz imam 19 bratov, ona pa 22 sester. Ne veva še, kje bova dobila dovolj zrnja za pogostitev. Prelepa golobica se je v solzah zazrla v gostobesednega znanca. Kaj niste rekli, da imate polno stanovanje zrnja? Da, seveda ga imam, je malce obotavljivo potrdil golob. Lepotica se je nasmehnila skozi solze. No, potem bi nama ga pa lahko prgišče odstopili, vrečico ali dve. Kaj pravite? Golob se je malo namrščil. Oh, prosim, je rekla lepotica in v očesu se ji je spet zalesketala solza. Kaj je to za vas, rotim vas, v imenu ljubezni? No, je rekel golob, ki ni bil navajen, da bi govorili drugi, sploh pa ne gospodične, ki so bile običajno v njegovi družbi tiho in so zardevale. No, je rekel še enkrat, kajti res ni vedel, kaj drugega bi lahko rekel. Mila lepotica in obupani krivonožec sta ga gledala tako upajoče, da je končno pokimal. Seveda vam podarim vrečo zrnja. Želite koruzo ali pšenico? Koruzo in pšenico, lepo prosim, se je hitro znašlo krivonogo bitje. Golob ga je pogledal izpod čela, odletel domov in se vrnil z 2 vrečama. Milijonkrat vam hvala, nikoli vas ne pozabim, je hvaležno ihtela lepotica. Zaročenec jo je prijel čez pas in dobrotniku stisnil krilo. Potem se je obrnil k svoji izbranki. Zdaj se lahko vzameva, buči biči. Vedno bom tvoja, biči buči. Daj nogico. Gostobesedni golob je zmajal z glavo, še nekaj časa stal ob zaljubljenem paru, ker pa ga nista več niti pogledala, je skomignil z rameni, odletel na železniško postajo in kljunil malo bureka, ki ga je na tla odvrgel taksist, ker se je moral na hitro umakniti avtobusu. Med žvečenjem je za seboj zaslišal nežno gruljenje. Obrnil se je in ugledal čudovito belo golobico. Naščeperil se je in se 2krat zasukal okoli svoje osi. Golobica je zardela. Golob ni izgubljal časa. Gospa, ali mogoče gospodična, videti ste namreč tako sveži kot rosno pomladansko jutro,
je dejal. Kje sem že ostal? Torej, če bi vas zanimalo, bi vam pokazal, kako čudovito stanovanje imam tam čez v mansardi mestne hiše, povsod preproge, pospravljeno in čisto kot iz škatlice. Potem si je obrisal kljun in dodal, za kosilo pa z veseljem z vami delim to slastno in mastno pecivo. Kaj pravite? Ste za?